Predstavil vam vozilo Seat Leon, letnik izdelave 2020 in 166 tisoč preloženimi kilometri. Spuščni lonec, nekaj manjših znakov korozije, zadaj levo, blažilnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, blažilnik in vzmet odlično ohranjena. Prema zadaj, nepoškodovana, rezervar za gorivo, brez poškodb, zaščita podvozja na levi in na desni strani, nepoškodovana, spredaj levo, roka manšeta, končnik in vzmet v odličnem stanju, prav tako na desni strani, roka manšeta, končnik in vzmet, odlično ohranjeni. Zaščita motorja, brez poškodb, odbijač spredaj, v odličnem stanju, brez prask, pletišče spredaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2023, 5,7 mm profila, prag na levi, brez prask, pletišče zadaj levo, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2024, 7,6 mm profila, bijač zadaj, brez poškodb in brez prask, pletišče zadaj desno, nepoškodovano, pneumatika letnik izdelave 2024, 7,5 mm profila, prag na desni, nepoškodovan, pletišče spredaj desno, odlično stanje, brez prask, pneumatika letnik izdelave 2023, 5,7 mm profila.